Pisalo se je leto 2017. December, če smo natančni. Oziroma 1. december, če smo zelo natančni. Ko smo otvorili VUP trampolin park. Yo, VUP Nation! Nov vlog je tukaj. To je kratek video o tem, kaj vse smo doživeli v enem letu, odkar obstajamo. Uživajte. Živjo, sem Gašper, član skupine Dunkin' Devils in danes si bomo pogledali, kako trampolin park VUP napreduje. Živjo, folk, jaz sem Matevš iz Devilsov in to za mano je VUP trampolin park. Malo po otvoritvi je bila hiša čisto polna in začele so se dogajati same cool stvari. Video spot je narejen. Ste snimali? Snemal smo se zdaj tukaj v VUP-u. Koda VUP-u. Daj se razkomod, da te pele men krog. Bejzmano, uneznano. VUP-u je v bistvu ta komad toko šest, da sem rekel, če je lahko to njihova himna, jaz sem rekel z veseljem. Tako da, mi je v bistvu čast, da bo to njihova himna. Zim i svet, kada mam svet, pet let in vabam te na sladoled. Ne moram varjet, začel so nored. Dužki u te buhu, razbija srce, kada neke. Džungli ti se zgubu, od felu te bom tja, jer nikol še nisi bla. Ćao, jaz sem Kupit, Valentin Kupit, delam trampolin parku kot animator. 10.000-krat hvala! VUP družina je iz dneva v dan postajala vse večja. Praznovali smo rojstne dni in posneli res veliko cool video. Naši videi na Facebooku, YouTubeu, Instagramu, vse posod so skupaj dosegli že več kot 1.200.000 Slovencev. V tem letu smo organizirali kar dva zelo uspešna turnirja na največjem 5x5 metrov velikem trampolinu. Predvsem pa smo skakali, skakali in skakali. Glede na število obiskovalcev, poprečno število skokov, ki jih en skakalec naredi, smo izračunali, da smo vsi skupaj na 102 trampolinih naredili 15 milijonov skokov, kar znese ravno 150.000 skokov na en trampolin. V tem letu smo si vsi skupaj pogledali toliko minut vupastičnih videov, da če bi vse videe oziroma vse minute gledala ena oseba, bi jih gledala 11 let in pol. Če bi vse skoke, kar smo jih naredili, seštel v en skok, smo preskočili premer zemlje.
Petkovi žuri so bili res uspešnica, ampak na to se je rodilo nekaj boljšega. Rodil se je Whoop Nation. Folk, živo, evo, tle sta Uroš in pa Alen. Živo, jaz sem Uroš, okay. Alen. Yeah. Co? Mi smo se imeli zakon, punce v bistvu že spita. Ej, imate to na Airbnb? Okay. Živo, pred nami je nov vlog. Dobrodošli. Ej, živo. Ej, dobrodošli. Ej, gremo na gokarte. A, to vlog sedem. Mi smo Whoop Akademija. Smo nekje, ne vem koliko, nekam se nas odpel. A ste kaj lepe punce? A ste kaj strašne punce? Posneli smo 25 vlogov in na vseh vlogih skupaj prijeli kar 740 tisoč ogledov. Živjo Whoop Nation, tukaj sva Jure. Jaz sem Sebastian. A ste se naučili veliko novega? Ja. Prvič izven Whoopa, ha? Gledajte kako je lepo. Jezero. Upam, da vam je bil vlog všeč, šerite ga dalje in pa ne pozabite subscribe, pa povedati prijateljem, da se naša družina še poveča. Kaj, kak si ti pišeš? Palma! Čau, folk, Jure tukaj, direkt iz Pariza, zato da vam povem, kaj je zadnja moda. Črte spodi, črte zgori. Pa če hočeš v Whoop, moraš biti malo v Whoop. Lep pozdrav sem skupaj, javljam se vam, premijere, videti smo vroče. Vzdušje je res vroče, meni je ful vroče in čez nekaj minut boste lahko na YouTubeu videli naš nov video spod. Vroče! Trener jezen. Pazi, pazi! Šramzi! Kaj ti? Sonce mi je sije v oči, ne vidim nič. Yo, Whoop Nation, a tega modela poznate? Cene! Abo. Pozdrav! Ej, uživi! O, definitivno. Naj ti fajn služi. Trampolinke, toča. V tem letu smo porabili za kar 150 tisoč trampolink kalorij. Katera od naju je skočila z višje platforme na stolpu? Jaz. Ali jaz? Jaz. Ne jaz. Ne jaz. Ne jaz. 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 Yo, Whoop Nation, samo za vas. Darile. Darilo. Darile. Bodite drugačni, podarite sebi in svojim bližnjim Whoop. Darilni paket. Bravo. Kaj naj vam še rečem v tem čustvenem trenutku, ko se spominjam vsega, kar smo storili v enem letu? Lepe praznike, Whoop Nation. Lep božič, novo leto, srečno 2019 in pa Whoop, rad te imam. Whoop, rade te imam. Whoop, rade te imam. Whoop, rade te imam. Whoop, pa rada te imam. Whoop, rada te imam. Whoop, rada te imam. Whoop, rad te imam. Whoop, rada te imam. Whoop, rad te imam. Whoop, rada te imam. Whoop, rad te imam. Whoop, rad te imam. Whoop, rada te imam. Nač, Whoop Nation, gremo počas domov. To je to za eno leto. Hvala, da ste bili z nami. In ja, če ste se spraševali, zakaj izgledam tako suh, izgubil sem 12 kg. Še ena statistika. Zato, ker v eni uri skakanja porabiš približno 800 kcal. Lep vikend in pa se vidimo naslednji teden.